Lep dober večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Vsak trenutek se bo začela tekma, in sicer derbi 11. kroga druge slovenske nogometne lige med ekipama Nafta 1903 iz Lendave in Drava iz Ptuja. Zanimiva tekma, to je prva tekma tega kroga. Vsekakor pa bodo nogometaši tisti, ki bodo pokazali, kar znajo na igrišču. Žogoka. Bi nasprotne ekipe dobra žoga in še enkrat tole odbija vratar, strel in zadetek. Tole bo nevarno, tole bo 11 metrovka. Tole bo 11 metrovka v korist Ptujčanov. Čeh strelja in zadetek. Zadetek za Ptujčane. Lepa podaja, tokrat proti Zelku. Zelko, lepa žoga, Vinko, strelja in zadetek. Maleševič, tole je prekršek, sodnik pušča prednost. Žoga v kanskem prostoru, Marciju strelja in brani Domjan, strel in zadetek.